Pozdravljeni, dragi moji. Danes bomo delali slane mafine. Za to potrebujem 2 jajce, 180 ml mleka, 90 ml olja, malo narezane klobase, kakega slanino, kaj pač imate, to ni problem, kaj se pol notri da. Tule imam malo paprike narezane, kisle kumarce malo, 2 žlice sira ABC, sol, poper, malo sezama za potrositi, 10 zvrhanih žlic gladke moke in en pecilni prašek. To bom zdaj lepo skup zmešala, potem pa jih damo v tele modelčke, nasipamo, pa potrosimo z sezamom. Najprej bomo dali tele sestavine mokre skupaj. Tako, ne bomo dali jajčke not. Potem bomo dali mleko. Ups. Pa olje. Solili bomo. Pol žličke do žličke čajne soli, po vkusu, kak se kjeremo dopade. Tak, zdaj bomo tole prvo zmiksali. Fiksirala. Tole, zdaj bomo pa dali tole ali sir. Sir bomo dali. Tako. Pa bomo pa dali moko postopo. Pa bom pa in pecilnega dala, zmešala v moko.
kaže, vidite, lahko date tudi špinačo, lahko date rukolo, kaj pač hočete, da se da note v tale. Tak, zelo pa še malo pobrane. Vse pečica se na 180 vklopila. Zdaj trenutno mi bomo imeli za večerjo, ker je Tamara rekla, da bi jedla tebe slane mafine. Opa. Tako se pa tudi čekam, se stane za vjutro. Vide tako bolj, ker je ta slanina in vseeno, ko jo narežeš, jo ne moraš lepo čist, dokaj ne moraš še malo potegne. Thank you.
12. Zdražimo eno turo, pol dola, peč, koliko boliška. Viška pravi, glava ne boli, od primankljaja boli glava, ne? Tako se naredijo pizza muffini, so tudi dobri. Da vse isto kot za pizzo. Pa dobiš lepo muffine. Dve. Ne? Ja. To malo naša se nekaj krega, pa neka. Mi še imamo karejo na počitnicah. Ja pa bom še za eno turo menša. Več. Na to čas, dokaj to ne jaz pila. Zato tek čas slovila. Pa se vidimo. Takle masa je bila točno za 12 muffinov, tako da od viška ne bo glava bolela. Zdaj posodice so napilane, zdaj še bom pa samo malo sezama gor potrosla. Na vsako. Takole. Pa dam pečne. Pečica sem že rekla, da sem na 180 vklopila, zdaj kar dolgo je bom napekla, bom pa bolj na konci napisala. Zdaj bomo pa dali pečni, pa se javimo, ko bojo pečeni. Zdaj tako izgledajo naši mafini, ko se pečejo. Zdice še bojo kaj nekaj časa nad. Zdaj se gumo 6 minut. Zdaj, ko bojo pečeni, se javim. No in tako izgledajo naši mafini. Zdaj jih moramo pustiti, da se ohladijo in potem lahko uživamo v njih. Hvala lepa za vaše gledanje mojega kanala, se priporočam, napišite kdaj kakšen komentar, najdete me na Facebooku pod Branka Stupan, na Instagramu isto Branka Stupan in na YouTube Branka s Mika. Hvala lepa.